zdaj zazveni. U svit domaće glasbe pojdite s nami vi. Ob sončku s harmoniko pozabiš na skrbi. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, prisrčno dobrodošli ob sočku s harmoniko, kjer se razveže ta jezik in odpre duša. Vam moram povedati, da danes se počutim zelo mladega. In ker sem po vsem tem še godec, sem v bistvu mlad godec. Pa vam naj povem, kaj sem si prebral o godcu, ko sem pogledal v slovar slovenskega knjižnega jezika. Godec je nekdo, ki na podeželju igra preprosto glasbo. Moji današnji glasbeni gostje igrajo domačo glasbo na podeželju, ampak prvo skladbico namenjajo naši prestolnici. Da, prav ste slišali. Ljubljani, mladi godci, skladbico Srce Slovenije. Je lepa, živ ranem jutru, ko jo prebuja spev prvih ptic. Rami jo sonce tam na obzorju, skozi koprino belih meglic. Ljubljana je lepa, kadar praznuje in se odine v tisoč zastav. Radost na lica, smih na obrazih, cvetje na oknih sem mu pozdrav. Širok in lep je svet, še so lepa mesta, Ljubljana pa je cvet. Lepša je od vseh, najdolgo še cveti, ta žlatni cvet slovenski naj nikdar ne umre, srce Slovenije. Je lepa, kadar po dežju, soncu pomladnem vsa se blešči. Kostan za gradom trave na barju, drožnika lipa v mesto tehti. Ljubljana je lepa v svoji svobodi, temni so dnevi daleč za njo. Zdaj se razcveta vsaki pomladi, mesto slovensko vidno naj bo. Širok in lep je svet, še so lepa mesta, Ljubljana pa je cvet. Lepša je od vseh, najdolgo še cveti, ta žlahtni cvet slovenski naj nikdar ne umre, srce Slovenije. Še cveti, ta žlahtni cvet slovenski, naj nikdar ne umre, srce Slovenije. Mladi godci, srce Slovenije. Ja, Ljubljana je v teh prazničnih dneh še toliko lepša. In ker smo glasbeniki podobni slikarjem, lahko povem sledeče. Če slikar to, kar ustvari, zlije na papir ali platno, potem glasbeniki to pretvorimo v note. In če je res temu tako, pa bomo videli v naslednji skladbici, ki jo bodo zaigrali naši današnji gostje. Mladi godci, skladbico Slikar. Brez čopiča barve, a vendar v zlat. V gradu pa sobico, majhno za tva. A kaj, ko ne vem,
če pisma not ja šla. Rad bi zapil ti, da rad te imam, a sem le slikar, ki še not ne poznam. Če prav mojih slikah prebivaš le ti, ne znam ti povedati, da všeč si mi. Življenje le daj, priložnost mi to, da čutil bi strast, ko res je lepo. A sem le slikar, ki v platno strmi, umetnik, ki sam postal bo vse svoje dni. Zaklenil te v svoje srce, ki mi izpolnilo nebo ti želi, da tebe bi slubil in k sebi te vzil. V najinem gradu te srečen objel. Življenje le daj, priložnost mi to, da čutil bi strast, ko res je lepo. A sem le slikar, ki v platno strmi, umetnik, ki sam postal bo vse svoje dni. Strmi, umetnik, ki sam ostal bo vse svoje dni. Mladi godci, a sem le slikar. Čudovita skladbica in kaj so v zadnjih letih naslikali in kaj nam še bodo, pa nam bo povedal sedaj Igor Osredka. Dobrodošel ob Sočku s harmoniko. Kako se počutite? Hvala lepa. Ja, v redu. V redu? Zelo v redu. V tem prazničnem času imate mladi godci veliko dela. Veliko, tudi veliko pudra, tako da sem zdaj. Veliko pudra. Daj mi povej, Igor, mladi godci, za naše gledalce ob Sočku s harmoniko, koliko let že traja tale umetnina? To je pol zdaj v bistvu 18 let. 18 let? 18 let, ja, 2006 smo začeli. Ste začeli. Ja. In ti si bil ustanovni član. Tako, ja. Če se prav spomni, si na začetku igral celo harmoniko, ne? Tako, do 2021, se mi zdi. Kaj se je potem spremenilo, da si šel na kitaro? Ja. Si se naveličil harmonike? Ne, ni, ne. Pač tako je, situacija je tako nanesla, da se je pač ekipa se je spreminjala. In smo pač takrat med nas sprejeli harmonikarja Igorja. Men pa ni bilo težava prebekslati. No, ja. Vemo, da si odličen pedagog, imaš tudi svojo šolo, prenašaš to čudovito slovensko glasbo na mlade rodove. Tako, in ja. To počneš poklicno, ne? Tako, ja. Ja. Poleg tega imaš doma tudi studio, kjer te čudovite tudi skladbice nastajajo. Tako, ja. Je veliko dela, da se to vse posname, naredi? Dela je dosti, ja. Dela je dosti. Dela je dosti. Snemaj tudi ostali drugi ansambli verjetno pri tebi. Tudi nekaj, ja, pa kakšni zborčki, pa tako. Je kar pesne, no, raznoliko. Ampak gremo vseeno k mladim godcem, 18 let praviš, da je za vami. Tako, ja. Skladbice, ki jih danes poslušamo v Sočku s harmonike, so avtorske, so vaše?
Večinoma naših komadov je avtorskih. Ja. Kdo je najbolj produktiven, če te lahko prekinem, poprašam? Najbolj produktiven v bistvu jaz, pa še Bogdan Marolt je, to je možakar, ki je znam od samega začetka. V bistvu on je za nas napisal ogromno besedil, pa tudi tako, kaj bi rekel, pomočnik iz odzadja. Tako da smo v bistvu izdali 5 CD-jev in vse se je zgodilo od 2009 do 2014, so bili 4. Zelo produktivni. Potem 2018 je bil pa 5. Tako da v tistih 5 letih, od, bomo rekli, od 2008, ko smo začeli recimo snemati, pa do 2014 takrat je bilo, takrat smo z Bogdanom vsak teden kakšno pogruntala. So neka produktivna leta bila. Sej, tako, ja. Pridejo in grejo. Za glasbo je potreben čas. Ne moreš tudi čez noč narediti, ali gre? Sigurno, ne gre. Povej mi, kdo vse je član, oziroma prvo vprašanje, ki me zanima. Kam zdaj umeščate vaš ansambel? V kateri del Slovenije? Ker vem, da ti prihajaš drugače z Horjula, ne? Tako je. Ampak že dolgo nisi več na Horjulu, ljubezen te odpeljala. Tako. Ansambl je imel dolga leta sedež v Horjulu. Ja. V bistvu ustanovni člani smo bili vsi z unga konca. Ja. Potem pa, ja, potem pa sem se prženil ali pa odženil, ali kako bi rekel, ja, na Dolenjsko in pač tam sem tudi dobil harmonkarja, Igorja. Ja. Tako da zdaj sva v bistvu dva, sva iz Dolenjske, basist je iz Ljubljane, pevc pa iz Horjula. Vseh lahko predstavimo, gremo kar po vrsti. Tomi, ne? Na... Tomi Farkaš, tako. Miha Kogovšek, pa Igor Jurečič, pa lepa še en Igor. Pa še en Igor. Zdaj, glede na to, a Igor igra tudi kitaro? Aj sam harmonko? Če se medjujete, recimo, tudi, ali tudi ne vem, kjer Igor je igral. Ja, to še nismo imali, ampak še ni bilo lahko. Kaj pa lahko pričakujemo v naslednjih letih? Kakšna je klima v Sloveniji za ustvarjanje novih skladbic, novih projektov? Tako, no, mečken smo se polenili, moram priznati. Po 20 letih. Mečken, zdaj bo 20 obletnice, treba spet nekaj pripraviti. Bravo, no, sej se strengem. Sej ne rečem, ko sej neke debate odpiramo, ja. Ampak nismo pa še čisto definirali, kaj bi, ampak sigurno bomo nekaj naredili. Čudovito. Zdaj pa tisto glavno vprašanje, ker prihajamo počasih naslednji skladbici, ne? Gre za eno poročno. Tako, ja. To je tudi izpod vaših prstov, kdo je kaj naredil. Poročni dar, to je pa cela moja. Cela tvoja, ja. Tudi besedilo. Tudi besedilo, ja. To smo posneli takrat, ko se je ta prej omenjeni Bogdan poročil. Smo se pogovarjali, kaj pač bi njemu ali kot neko darilo, ne? Ali kupilo ali nekaj, to pa sem pa... Prav tako, precej na tesno je šlo. Ne? Jaz sem en komad naredil in smo to pol kar na hitro mogli dodelati, trenirati, posneti in je bilo, mislim, da to darilo boljše kot karkoli drugega. No? Verjamem. Če nekomu podariš nekaj takega, to je unikatno. Ne? Tako je. Ja, Igor, ste vsi poročeni že, vsi oddani, ali treba za kjerega reklamo narediti? Ne, vse vdano. Vse vdano. Potem boš dal meni mikrofon, jaz sem povabil, da se pridružiš tvojim fantom. Ja, dragi moji, poročni dan, kot ste slišali, mladi godci, vsi so oddani, ampak vam pa poklanjajo kljub vsemu čudovito skladbico. Poročni dan, mladi godci. Ženca srečna postala, ker na skupno pot sta se podala. V obleki bili pred oltar, sta že stopila. Večno si zvestovo obljubila. Vedno spomni Čilo.
Dobrodošli nazaj v Sočku s harmoniko, kjer se razvežeta jezik in odpre duša. Poročni dan smo poslušali od mladih godcev, čudovita skladbica. Odprla nam je srce, odprla nam je dušo. Kaj pa si v poroki misli naš naslednji gost, to je Franc Štrumpantl, se ga dobro poznate, pa si poglejmo v naslednjem prispevku. Servus, Bugdej! Sem poslušal tele mlade godce, ko so špilali pesem Poročni dan. In če vam kdo lahko v poroki povesti, to jaz in sicer o moji poroki. Res, to morate slišati. Vedi, ko sem se jaz poročil, ne, jaz sem bil ful nervozen, se reče, sem bil tak stresik, sem se kar tresil. Jo, to je le bilo pravič. In sem šel pred oltar. Ne, pa sem bil nevozen in ko sem bil pred oltarjo, vete, kaj sem naredil? To poslušite, jaz sem župnika kušnjo po moji babci gnar dal. Ampak, vete, zakaj je to dobro? Ker je denar doma ustal. Žvižgam in grem, pa kam ne povem, saj tudi ne vem, ker imam en problem. Sem videl jo danes v parku sedit, zdi se mi, da je vrnila mi pogled. Sredi tih rož in pisanih trav, kot nemi vrtnar, sem takrat jaz obstal. Saj videl sem mnogo že lepih deklet, a ta mi na glavo zvrnila je moj svet. Tebi rad stopi. Rekel ti, všeč si mi, za roko prijel bi te in šepnil ti, vse si mi. Švižgam in grem, a kam ne povem, saj tudi ne vem, ker imam en problem. Sem videl jo danes v parku sedit, zdi se mi, da je vrnila mi pogled. Tebi rad stopil bi in rekel ti, všeč si mi, za roko prijel bi te in šepnil ti, vse si mi. Rad stopil bi in rekel ti, všeč si mi. Za roko prijel bi te in šepnil ti, vse si mi. In šepnil ti, vse si mi. Všeč si mi, mladi godci, ja, ljubezen ne pozna me ja. In veste, sta se dva prijatelja pogovarjala in pravi eden drugemu, a veš, da mislim, da me moja žena vara. Pa pravi drugi, kako to misliš, da te vara? Ja, ker smo se preselili iz Celja v Maribor in imamo še vedno istega poštarja. Ja, če je temu tako, ne vem, anekdote o poštarjih poznamo. Ampak o glasbenikih krožijo tudi anekdote. Ampak veste, nam glasbenikom ni vedno veselo pri srcu, ko igramo. Včasih smo tudi žalostni, pa moramo vseeno igrati. Naj bo žalost, sreča ali nemir, svoje misli dam na papir, nekako tako gre skladbica mladih godcev z naslovom Glasbenik. Veselje med ljudi.
Čak kraj domači in družino. Ko gri od doma čuti bolečino, posud po širnem svetu rad igra. A najbolj srečen je doma. Naj bo žalost, naj bo sreča ali nemir, svoje misli zlije na papir. Na glasbenik je, da mu igra srci. Že njegov pogled povi. Sin življenja še prepival, ob glasbi čas neslišno bo mineval, ker note je položil zibelko. Na starost pil z vnuki bo. Naj bo žalost, naj bo sreča ali nemir, svoje misli zlije na papir. Na glasbenik je, da mu igra srci, to že njegov pogled povi. Mladi godci, glasbeniku igra srce, da pa bomo mi lahko igrali v Sočku s harmoniko še naprej, pa moramo sedaj na oglase. Dobrodošli nazaj v Sočko s harmoniko, kjer se razveže ta jezik in odpre duša. Sedaj pa se bo temu gospodu razvozlal jezik, kajti odhajamo na avstrijsko-štajersko. Tam je doma naš prijatelj Franc Štrumpantl, spet je nekaj v špiču oziroma pripravil. Poglejmo. No, zdaj smo pa nazaj z reklam, sve spet pa Francu Štrumpantlu doma, pa jaz upam, ko ste reklame pogledali, da bote kaj naročili. Ampak gremo k muziki, dragi moji. In zelo dobro poslušajte. Jaz bil mlad, sem si hitro želel bicikl na stran dati, zato ko to treba godit. Motor je boljši, boljši je. Pa veste, zakaj je boljši? Ja, ko sam na gaz ti šeš, pa kaj sam gre. Pa sem si kupil tole, veste, APN4 smo to z Jugoslavije gor pripeljali. Pa smo prefrizirali na 5 benzin. No, in potem se jaz furam, pa sem rekel, mami, glej, furam, se da eno roko sem dvignil. Pa reče, mami, glej, furam, sem drugo roko dvignil. No, potem pa sem pri furu bez prve pa druge roke, potem sem rekel, mami, glej, brez zobu furam, ki sem podil. Potem sem mi pa mogli državne zobe narediti, samo v Avstriji smo imeli to fajn pošlihtan. Sem za kaj vam to razlagam, ker bo zelo mladi godci vam zašpilali tako lušno muziko. Smo iskreni mopedisti. Smo iskreni mopedisti, pravi smo
Štajerske do Istre ciste prevozili smo. Smo sfrizirali mašine za uhribe in doline, da na tehničnem pregledu mojster kar zamižal bo. Smo iskreni mopedisti, iz Dolinske smo doma. Najprej moped sanko čisti, potlecista čaka ga. Samski smo in poročeni, če už ge se piljemo. Enih mami, drugih ženi, na večer se vrnemo. Predsednik društva, on bo sebi popravili, nam pa prav vse eno je. Saj nestrpno smo čakali, da se bomo spet peljali, tudi če je vreme kislo, mi odlično imamo se. Smo iskreni mopedisti, iz Dolinske smo doma. Najprej moped sanko čisti, potlecista čaka ga. Samski smo in poročeni, če už ge se piljemo. Enih mami, drugih ženi, na večer se vrnemo. Motori, motori, mopedi. Če už ge se piljemo, enih mami, drugih ženi, na večer se vrnemo. Enih mami, drugih ženi, na večer se vrnemo. Smo iskreni mopedisti. Ja, tale skladbica, dragi moji, ni nastala po naključju. Tak, ki mi bo malo več povedal o njej, pa je Igor Jurečič, dobrodošel tudi ti pri živijo, meni, živijo. V Sočku s harmoniko. Živijo. Jaz sem si pogledal videospot. Ja. In to, kar sem videl v tem videospotu, mi bo znal najbolj objasniti ti, zato ker si ba je predsednik tega društva mopedistov. Ja, tako je. Ja. Kako je sploh nastalo to društvo? Koliko časa že obstaja? Društvo je nastalo leta 2018. Bili smo prijatelji, 8 nas je bilo, smo se dobili, smo rekli, zakaj pa mi naj bi naredili na društvo. In naredili rečem, da v teh 5 letih imamo že trenutno 130 članov. 130 članov. Ja. In pogoj je, da si mopedist, se pravi, nimaš tistega težkega motorja. Tako je, to so mopedi Tomos, ja. Smo ljubitelji Tomos, tako da vozimo se s 50 kubičnimi mopedi. In videl sem, da ste imeli, kdaj ste imeli to turnejo do Pašmana? Z motori ste šli, koliko vas je šlo vsega skupaj? Ja, leto smo organizirali že drugič, srečanje ja. Na Pašmanu. Ja. Se pravi, tu je od Škocjana, tam, kjer imamo sedež, 350 km. Ja. Letos ne povem, da nas je bilo 183 udeležencev. In ste šli vsi na Pašman? Vsi na Pašman. Aj komu crknu motor? Tis, kar je crknilo, smo vmes pod zrihtel, tako da smo vsi prišli do trajekta in potem čest. To pojete v pesmi, da ti to vse pošlihtaš. Aj to ti to pošraufaš, kdo to pošraufa? Ja, jaz mislim, da tudi člani so v našem društvu, tako da porihtamo vsak svoje, če znamo, če ne pa kjer ga prosimo, pa nam pomaga. Mladi goci, a ste kdaj že šli, daj mi ti povej, na špil z mopedi? Da pa bi kdo drug prepelal harmonke, pa kitaro, pa kontrabas, ne pa zvoče. Ne, še imamo pa v planu, ne, fantje? Ja, lej, zakaj pa ne, če ste mopedisti? Je pa še nekaj druga res, da vi naredite tudi vsako leto pri vas tudi blagoslov, žegnanje motorjev, ne? Tako je, pred sezono naredimo blagoslov mopedov, to je v mesecu marcu, in pa potem julija, oziroma začetek julija,
priredimo še svoje srečanje, ki pa se zopet udeleži tam okrog 150 do 200 udeležencev. Super. A se kaj združujete s podobnimi društvi Slovenije, da sodelujete tudi? Seveda, mi smo na mopedih skoraj vsak vikend, čas do povšče, če nekajšnjega špila, tako da se radi zapeljamo tudi do drugih društev, ki prirejo različno srečanje, podobno našim, tako da gremo z veseljem. Kdo ima od vas najstarejši motor? Kjer letnik? Mogoče veš, kaj s predsednik, bi mogoče vedel. Ha? V našem društvu? Ja. V našem društvu je, mislim, da moj najstarejši je letnik 1956. 56, to je pa več kot old. Pa mora biti pa registriran, ne? Vse jedno, tako ja? Je, ja. Tablice med, le. Zdaj pa, če še nekaj povem o mladih godcih. Vem, da igrate na porokah, na abrahamih, na veselicah, ne? Kje vas najbolj lahko ljudje najdejo? To me zanima. Vse vem, da imamo vsi ta socialna mreža, pa kje, koga je najboljši, da pokličejo, na koga, da se obrnejo? Zdaj najboljši kontakt je vodja Igor, kitarist, tako da on ima vse zapisano v beležki, tako da če karkoli, kdorkoli kaj potrebuje, Igor je ta pravi kontakt. Če pa rabijo kaj glede motoristov, pa Tomosov, pa to spati glavni kontakt. Se pravi, če ima kdo kakšen moped, odkupimo. To bomo reklamo naredili. Mali oglasi na mestu in na vasi. Ja, nič, ko pa se vozite, pa ne smete biti preblizu, ne? Ja, tako je, ja. Pač mora biti varna razdalja, mopedi mora biti registrirani, vozniški izpit, čelada, tako da smo pripravljeni za na cesto. Pa veš, zakaj sem to rekel, ker ena skladbica vaša tudi naslov, ne? Blizu si, je tako? Včasih še prehitro. Še prehitro. Ja, Igor, lej, daj mi mikrofon, pojedi ti k svojim fantom, pridruži se jim in ja, kaj ne rečem. Tile fanti, mladi godci, vse stranski, ste videli, mopedisti, studio imajo, pa harmonke učijo, pa kitare učijo. Skratka, vse bomo še kaj izvedeli, kaj počnejo, ampak tisto, kar je sedaj najbolj pomembno, je, prehajamo glasbi, blizu so nam, mladi godci, blizu si. Čutim pomlad, ki riše mi na smeh, na obraz. Čutim von trak, ki prebuja iz lepih se sam. V meni bodi se še nikaj, kar mi govori. Čutim te, blizu si. Ki človek vsak mi ga podari, čutim stisk rok, pa čeprav sem dotaknil meni. Danes je dan, ko spoznal sem, kako srečen sem. Čutim te, blizu si. Kako srečen sem. Čutim te, blizu si. Moje pekle. In če to pomlad, te najdem med vsemi ljudmi.
starost od prej moći. Mladi goci, čudovito petje. Sedaj sem pa razvozlal končno recept, kako ostati večno mlad. A vas zanima? Enostavno, v goste povabite mlade goce in ostali boste večno mladi. Drugi teden pa se zopet vidimo in se veselim vaše družbe. Sedaj pa odhajam in to pri pravih vratih. Seveda, z mladimi goci. Srečno in lahko noč. Sem iskal, ljubezni se prave bal, tebe sem želil, a tega si nisem priznal. Ua, tvoje rjave oči, od nog še zdaj se miša mi, ne bom se sprenevidal, ri želim, da moja si. Nocoj pa bom pri pravih vratih pozvonil, prinesel mami kavo z očitom, pivo spil. Nič več ne bom se bal, ljubezni avantur držal, prav vsako noč pri tebi bom zaspal. Je pač tako, prosak želi si jo, takšno, ki bi vidno ljubila ga zvesto. Ua, slej, ko prej se zgodi, dobro ali slabo dobi, ko te puščica zatane, več vrnitve ni. Nocoj pa bom pri pravih vratih čitom pivo spil, nič več ne bom se bal, ljubezni avantur držal, prav vsako noč pri tebi bom zaspal. Harmoniko pozabiš na skrbi.